Pozdravljeni. Danes imam en odličen pripomoček za ukulele, in sicer kapodaster. S kapodastrom si lahko precej pomagamo, ker nam zviša ton in potem lahko igramo odprte akorde na višjih legah. Pri kapodastru je pomembno to, da je kvaliteten, zato da nam ne razglasi inštrumenta, ter enostaven za uporabo. Priporočam te flight kapodastre, ker so res enostavni in zanesljivi in seveda v različnih barvah.